vas vse prav lepo pozdravljam na simpoziju in upravičujem svoj živ izostanek, čeprav sem z mislijo gotovo živahno prisoten ob vaših razmišljanjih, kajti razmišljanje o zlu je tisto, kar na en prav poseben način vzbudi naš razmislek oziroma temu, kar je pravzaprav, kakor je naslovljen ta simpozij, ne, razumevanje, torej ne zgolj z glavo razumevanje, ampak z umom, torej s celostno inteligenco. Ker je vsak izmed nas zlo doživel ali pa ga morda še doživlja v celostni razsežnosti, ne? Tudi v tej, kar vzbudi naš čustveni vzgib, razmislek o zlu ni mogoč zgolj z glavo, ampak se samo po sebi vključijo, tudi se vključi celostna inteligenca, ne samo čustvena, ne samo odnosna, socialna, ne samo duhovna, ampak vse razsežnosti, kajti naša bit pravzaprav prav čuti, da zla ne bi smelo biti. Ne? Ampak tukaj se potem pojavi ena velika past. Da damo vprašanje zla v schemo polarizacije, v kateri smo ujeti. Ne? Zlo in potem seveda nasproti zlu je tisto dobro, kar želimo. Samo dobro, najvišje dobro, kot pravimo. Ne? To je pa past. Ne? Kajti vprašanje zla moramo osvoboditi od njegovega nasprotja. To pomeni od dobrega. Dejansko ga moramo uvesti, moramo razmislek uvesti v razsežnost, ki je singularna, ki je presežna, ki je onkraj sveta dvojnosti dobrega in zla. In to nam zelo dobro in zelo slikovito kaže oziroma nas k temu vodi tudi makro, mikro, kozmična razsežnost življenja. Torej, in to vprašanje bi rad osvetlil oziroma bi rad se tega vprašanja dotaknil na teh dveh razsežnostih, pravzaprav treh razsežnostih, namreč na razsežnosti velikega vesolja, na razsežnosti človeka, malega vesolja in pa na razsežnosti družbene stvarnosti. Če gremo torej kar na razsežnost makrokozmosa, tu se lahko dotaknemo tudi vprašanja Boga, ne? Vprašanja, ki se ga lotevam v knjigi Le kaj počne Bog v nebesih, ko je na zemlji toliko trpečih. Naj takoj upomnim, ne, da ko govorim o Bogu, ne govorim o institucionalni ujetosti Boga, ne? Kajti Bog, izraz Bog, je gotovo najbolj zlorabljena beseda v zgodovini človeštva. Ampak govorimo o tem, kar pravimo Bog. Ne? Ampak ravno to, kar pravimo Bog, vzpostavi tisto razsežnost med dvojnosti, ki je trojstvo, ki je rešujoče, na kar zelo dobro opisuje tudi, ja, bom še prej se spomnil na Jobovo knjigo, ne? Kako smo ujeli samega Boga v koncept dvojnosti. Če vzamemo v roko Jobovo knjigo, torej svetopisansko Jobovo knjigo, tam se na začetku sprehajata Satan in Bog, ne? Dvojnost, ne? Skupaj in razpravljata o pravičnem Bogu in kako bosta tega pravičnega Boga, torej pravičnega Joba, se opravičujem, preizkusila v njegovi predanosti Bogu. Ne? Ampak jeste, to je tisto, nakaže že pas, ne? Na eni strani zlo, Satan, na drugi strani Bog, ne? Ki prav tako skuša. Ne? To je svet polarizacije. To, kar imenujemo Bog, je nad tem Bogom. Ne? Je nad to ujetost v svet dvojnosti dobrega in zla Satana in pa Boga. Ne? Je nad. In to nam samo vesolje, makrokozmos fantastično kaže na simbolni ravni. Ne? Simboli so, veste, zelo pomenljivi. In lahko bi rekli, da je tudi Bog zapustil sled, ki nam pomaga razmišljati tudi o zlu, oziroma kako preseči to polarizacijo dobrega in hudega. Ne? V središču tudi naše galaksije je tako imenovano obnebje singularnosti, kjer se prostor ukrivi in vse, kar se približa temu obnebju, dejansko preseže to razpetost med dobro in hudo. Dejansko se te razpetosti, če govorimo malce, bi rekel, tudi za to intuitivno inteligenco, ne, se to preseže. To recimo derviši skušajo doseči v svojem plesu, ki ponavzori
galaktični ples, ne, zato tudi simbolno imajo krila in ne, tudi njihova drža, oni želijo v zlevo desno, to razpetost v dobro hudo, v vrtenju doseči, bi rekel, to mistično presežnost, ki jo nakazuje samo po sebi tudi to obnebje, ki mu rečemo črna luknja, ne, ampak ne pozabi, ta črna luknja bruha v sporočilo nazaj svetlobo, ne. Vem, to je na ravni poezije, to je na ravni domene, ampak tukaj se sprehaja človek z svojo celostno inteligenco, ne zgolj z čistim razumom, ampak z umom, ki ga nagovarja tudi duhovno izkustvo, ki ga nagovarja toliki simboli, nekatere se bom še v razmisleku dotaknil. Ne. To pomeni, v središču naše galaksije se vprašanje zla in dobrega preseže v element, v tretje, v tisto, kar je rešeno, kar je odrešeno. In kar nam tudi govori na nek način mit o stvarjenju. Ne, tam, če se spomnimo ta uvodni zapis svetega pisma, govori, kako je bil človek Adam, kako je bil človek dejansko v izhodišnem stanju v rajski situaciji. Ne. Ampak tam v središču, ne, rajskega vrta je bilo drevo, ki je ponujalo izkustveno spoznanje dobrega in zla. Ne. Tudi v središču naše galaksije je točka presežnosti, ampak pravi na drugi strani pa je ni črna luknja, ampak je bela, je izbruh. Ne. Tukaj imamo zdaj dejansko tisto belino, ne, rajsko situacijo, ki bo pa vodila v svet dvojnosti izkustva. Potem pride mimo Bog in reče, torej Bog odsvetuje človeku to izkustvo, ampak lejte, človek v rajske nima izkustva zla in ga to, kar se mu ponuja kot novost, še z obljubo bosta kakor Bog, Adamu in Evi, ga pritegne v to izkustvo. V središču rajskega je tudi točka singularnosti, je drevo, ki ponuja izkustveno spoznanje dobrega in hudega in človek, Adam, to pomeni jaz, vstopi v to obnebje dvojnosti, s katero je zaznamovan čas in prostor, ki ga doživljamo. Na nek način je razmislek o zlu pomembno povezati z, tudi bi rekel, mistiko, z tem, kar je presežno. Ne zgolj, kar je razsežno v svetu dvojnosti, ampak kar to dvojnost presega in to nam samo vesolje ponuja v tem, kar je, makrokozmos ponuja v razmislek. Ne? Ker tukaj v vprašanju zla je ravno to razkošje, da se nam ponuja samo razmislek. Tisti moment, ko ima nekdo odgovor, vemo, da je to dejansko, da to ni to. Ne? Tukaj se lahko sprašujemo, tukaj se dotikamo tega presežnega, tukaj lahko o tem razmišljamo, pravzaprav se veselimo, da lahko razmišljamo in da tukaj nismo ujeti. Ne, to je dejansko lahko misel nejce zaplotnika, tukaj je užitek razmisleka v poti. Ko si na cilju, ko misliš, da veš, potem zagotovo v tej razpetosti med dobro in hudo ne veš. To, kar se nam ponuje kot vedenje, kot uvid, ampak še to je zgolj, da iz črne luknje bruha svetloba, sporočilnost svetlobe. Ampak seveda to je govorica poezije, poetike, in ne, bi rekel, znanstveno dognanih dejstev. Pa še nekaj, ne, nam govori tudi, da gre vse v smeri presežnosti zla, ne, da se na koncu da je to preseženo, to je zakon entropije in sintropije. Ne. Ja, kot pravi Andrej Detela, dvojčici, entropija gotovo je, ampak zanimivo, ne? Vse pa na nek način sintropija na nek način onemogoča zmagovito zla. Se dogaja dobro in hudo, ampak v središču je pa sintropija, ki priteguje, ki na nek način tudi onemogoči, da bi bilo zlo dokončno zmagovito, da bi bil kaos dokončno zmagovit. Vse pleše okoli te srčike,
singularnega obnebja, ki sporoča zmagovitost svetlobe nad temo. Toliko kot nekaj danega v razmislek o tem makrokozmični razsežnosti ob vprašanju zla. Mikrokozmično, ja, tu govorimo glede krščanstva, govori o tako imenovanem izvirnem grehu. Kaj bi lahko rekli, da je izvirni greh? Lahko bi rekli, recimo naprej povedani mit, bi lahko rekli, da je naša odločitev, da bom vstopil v izkustvo dobrega, da bo moja bit vstopila v izkustvo spoznanja dobrega in hudega. Torej izvorni greh. Greh pomeni, da grem k temu izkustvu. Ne? In sedaj, ko vstopiš v to izkustvo, si dejansko ne, na poti iskanja presežnosti. Ampak kje je ta točka presežnosti? Ta točka presežnosti, recimo, če hočeš navzven preseči to razpetost med dobro in hudo, je ta točka presežnosti v singularnosti tvoje biti, ne, tvojega bitja. Ne, nima samo vesolje obnebja singularnosti, ampak je vsak človek, mikrokozmos, je vesolje v malem, ki ima prav tako v svojem jedru, Cankar bi rekel v skriti kamrici, obnebje presežnosti. Prej sem omenjal derviše, ki iščejo to, lahko bi omenil tudi Delfe, preročišče, Apolonov tempel, povabilo zunaj preročišče, človek spoznaj samega sebe, to pomeni vstopi v notrino. Ne? Ker to svetišče je navzven predstavljalo zunanjo strukturo svetega, ne? Notrina pa je bilo v obnebju svetega. Ne? Apostol Pavel pravi, smo templi svetega duha. To pomeni povabilo, da iz, bi rekel, te površne analitične zaznavnosti vključimo celostno analizo, ne? Torej celostni uvid na podlagi izkustva. Ne? Vstopiti v tihoto, se prebujati iz površne zaznavnosti v Delfih je pa v svetišču pisalo, ko stopiš noter in spoznal bo svet in Boga. Ko stopiš iz te površne zaznavnosti v notrino, doživiš tisto mistično enost. Vse v vsem. Moja definicija je Boga je moja bit v biti, pisano vseh, z veliko vseh biti. Takrat doživiš to. Zato je tendenca tistih, ki manipulirajo, nas čim bolj spraviti v površno zaznavo, iz nas samih, iz naše srčike, v dejansko to, kar nam ponuje navzven. Zdaj vi ne morete videti, ampak ravno v teh dneh napeljuje pri meni optični kabel, ne? Zaston. Ne? Ko nekaj nam ponuje zaston, hoče trgovati z nami, z našo pozornostjo, smo mi produkt, ne? To je dejstvo. Ne? Ampak zdaj pa vprašanje, ali se bomo dali speljati zgolj v to površnost, ne? Ali pa nas bo to, kar je navzven, nam bo sporočalo, ne? To je ta zlati res, ki je v vsem ustvarjenem, ne? Ta božanski zapis nam bo sporočal, ne, se povrnemo k svoji božanskosti. Ko ti gledaš recimo lepoto stvarstva, en list, ki je v zakonitosti zlatega reza, ali pa eno sončnico, Fibonaccijevo število, ne, da to samo po sebi priteguje v mistično razsežnost. To, kar s čimer pa nam kradejo pozornost oziroma spravljajo ven, pa nima nobene kode presežnosti, ampak ima samo odtujitev od lastne biti in odtujitev od te žlahtne povezanosti, medosebne povezanosti. To je zdaj vprašanje človeka, ali se bo sposoben od hrupa povrniti dejanski glasbi, ne? Ki te ne odtuji. Ne? Sam, ko zjutraj pač prižgem, se mi vključi radio, ne? Prej, običajno se zbudim, prej praktično redno, poslušam ptice, poslušam šum vode, poslušam še glasbo listja, ki šelesti v vetru. Ne? Potem pa prav ugotovim, da mi pa oni ponujajo hrup. Ne?
ne, bi rekel, žlahno ljudsko zvenenje, ljudsko petje, ampak udarni hrup, ki mi hoče razbiti mojo zavest, mojo zaznavnost. Ne. In potem je samo vprašanje, da je za me, koliko časa bom še to dopuščal, to varovalko, vse se tako vedno naprej zbudim, še pred me ta hrup napade. Ne. Tu je vstopiti v obnebje tihote, zato je vprašanje zla in dobrega dejansko treba povezati z razsežnostjo, ki je presežnost. Ne, ne se več pilati Boga in Satana, dobrega in hudega, ampak to je treba, ampak to se preseže dejansko v tej mistični zaznavnosti, tej sveti enosti, ki tudi prebudi umiritev. Ne. To je iskal Buda, ravnovesje. Ja, tu smo v svetu dvojnosti, ampak kaj pa je potrebno iskati? Spokojnost. Ne. To pomeni idvase, zaznati svojo božansko bit, ne, del Božjega, to sveto enost, ki ti na nek način pomaga, da lažje prenašaš to razpetost med dobrim in hudim. Sicer se zgodi, da se bom rekel, guncal kot afna. Ne, torej od enega super doživetja, ne, euforičnega doživetja, ne, nasprotja se privlačajo, stopnja euforije meri že stopno, ne bom rekel depresije, ampak obratnega čutenja in potem se lahko guncamo gor in dol. Ja, se nam kar naprej ponujajo material, da bi se zaguncali, nek nov božanski okus, neka nova ne vem kaj, nekaj, kar hoče nas dobesedno guncati iz privzdignenega dobrega, tu je past, v poglobljeno slo. Ne. Na nas je, da si rečemo, da se te igre ne gremo, ampak da bomo vstopili v obnemlje duhovne spokojnosti, ravnovesja, da bomo lažje lovili to razpetost med dobro in hudo. Sej nas vzvalovi, ampak ti se dejansko lažje uloviš potem v tisto spokojnost, ki je dobro, ne, ki je v znamenju dobrega. Dobro ni pet, ocenjeno z osnovnošolsko oceno, ampak je, tri je dejansko iskanje te duhovne spokojnosti. Ja, tu sem si napisal labirint. Labirint je na osebni ravni pokazatelj, prastari simbol je pokazatelj, kako iščemo dejansko to pot v zgodbi, v dokončni zgodbi od rešitve v čisto dobro. Ne? Prej sem govoril o vesolju, singularnosti, obnebju singularnosti, kako vse pleše, se vrti in v približevanju tej točki presežnosti. Ne? To so zelo dobro nakazali, recimo tudi v simbolu labirinta. Ne? Labirint ni bilo dnak, ampak vodi. Ne? Sam sem se v življenju že veliko krat zmotil, sem šel napačno smer, ampak potem te tisto, če ohranjaš mir, da v miru razbereš in si dopustiš napako, nič hudega ni. Ampak v miru razbereš, ti sam tisto pove, aha, tukaj poskusi tako in ti intuicija pravi, kako nadaljevati svojo pot, da se čim bolj uresničiš v izvirnosti svoje osebnosti, v svojem poslanstvu, do tistega čistega, dobrega, ki nima nič opraviti z dobrim in zlom na tej svetu, do tistega božanskega, ki mi nima nič opraviti z Bogom in Satanom v tej dvojnosti. Seveda je pa treba v tej dvojnosti, ob tem, da ohranjaš, bi rekel, to duhovno spokojnost, za lažjo zaznavnost, ker če si ti razburkan potem, ne, mi lahko razločujemo stvari v duhovni spokojnosti, je pa treba seveda ob tem čim bolj hraniti, tako kot so rekli, ne vem, kdo je rekel, hraniš volka ali pa hraniš angela v sebi, čim bolj z pozitivnim hraniti samega sebe zato, da imaš oporo, da nisi spodnesen, da imaš oporo dejansko stopati skozi napor v smeri lastne osebne uresničitve. Ne. To je res, bi rekel, zelo, bi rekel, ne dopustimo, da trgujejo z našo pozornost, ne, da nam podtikajo, vse, veste, imajo zelo naštudirano, kako nas dražijo naša čutila, ne, ampak v nekem trenutku, ko se zase govorim, prej sem dal primer radija,
kdaj si bom že rekel, imam poln kufr tega hrupa, tudi če bom kdaj zaspal, pa me bo potem kapra kregala, ker ne bom prišel peti v hlev, pa kaj pol. Ampak to gre vedno za osebno odločitev. Kdaj bom, koliko časa bom še čreda, ki jo bo tako bedasto sovajali, res primitivno, naivno, lahko rečemo, vedno bolj naivno z odklopljeno lastnega razuma, ko drugi razmišljajo na mesto o nas, ko nam ponujajo, servirajo. Kdo bi od nas vzel recimo nekaj kartesilijo, ne? Meni je bilo vedno neokusno, ko je kaka mamica, ne vem, če še to počnejo, najprej dala jed v svoj usta, premlela, pa svojemu dojenčku. Ne dovolimo to, nismo taki otročiči. Mi smo vendarle v nekih izkustih dorasli in ne dovolimo, da nas hranijo s tem, kar ni naše, za naše dobro. Ja, na koncu je še tu družbena razsežnost, ne, ob vprašanju zla. Prvo smo makrokozmična, mikrokozmična in pa družbena razsežnost. O tem pa pišem v knjigi Ta krasni nori svet. Na nas je, da ozaveščamo manipulativne prijeme. Ne. In teh manipulativnih prijemov je ogromno. In hvala založbi Sanje, ki nam da misliti. Ne. Ker veste, tisti, ki me manipulirajo, hočejo, da bi mi mislili, kot oni mislijo. Založba Sanje pa ponuja knjige, ki nam dajo misliti, ki prebudijo naš razmislek, ki dejansko prebudijo to, po čemer pravimo, da se človek odlikuje, ne, po razumu in svobodni volji. Mi moramo vklopiti lastni razum, in, ker drugače o svobodi tak ne moremo govoriti, ne, lastni razum in se pogovarjati, ne, kaj je resnica, ampak o osebnih spoznavnih resničnostih, ozaveščati manipulativne prijeme in potem kreirati novost. Ne na nivoju kreganja, polarizacije, kdo ima prav, kdo nima prav, ampak dejansko na nivoju pripovedovanja osebne spoznavne resničnosti, na nivoju sodelovanja, dopolnjevanja. Tukaj, ne, ko pa govorimo o družbenem, pa naredijo vse, da ne bi bili sodelujoči, dopolnjujoči, ampak bi bili izključujoči. Temu je namenjen tudi žal sedanji koncept izobraževanja. Sam se zelo ukvarjam z konceptom izobraževanja, kakršen je bil uveden v času Marije Terezije. Dobro, obvezna šola, super, ampak koncept obvezne šole, če je celo mračni srednji vek spodbujal kreativno razmišljanje, dopolnjujoče razmišljanje, ne? Znana je misel Tomaža Akvinskega, ki reče, drugačno mnenje koristi, ampak ne resnica, mnenje, torej spoznavna resničnost, ki ti da misliti, je potem v konceptu uvedenega obveznega izobraževanja dejansko nedobrodošlo. Pred tabo postavijo avtoriteto, ti moraš samo pravilno ponoviti, pol greš pred duhovnikom k birmi, pred učiteljem pa dobiš odlično oceno. Gre preprosto za to, da se bo potrebno vrniti k kreativnemu razmišljiku, to je najprej osnova, potem pa bomo prepoznavali oprijeme manipulacije, ne, kaj o tem pišem, hrematizem, ekonomija, ne, obstoječa ekonomija ima ogromno hrematistične nedopustnosti v obstoječem izobraževanju, nasploh vsem tem, kjer vstopa zlo, kjer dejansko dobiva zlo moč nad družbeno srenjo. Ne? Dejansko to osvobajati, ampak paziti, da ne bomo padli v past, ne? Zopet dobrega. To dobro, če bomo šli samo na nivo razuma, ne? Nam bodo podtaknili, kaj je dobro. Ne? Se veste, edine možne, dopustne, najboljše rešitve nam kar naprej potikajo, pa nas dejansko z njimi manipulirajo, ker je v igri dobrega in zla. Mi bomo morali to zaznavati s celostno inteligenco. Takrat bomo se osvobajali in bomo pridobili vizijo. Kar nam bo dal dihati, družbi dihati, ne se igrati z dvema ognjem, med dvema ognjema dobro in zlo, ampak to, v čemer smo, dejansko vključevati element tretjega, to pomeni razsežnega, presežnega, tam v svete obnebja singular, svete enosti, ker smo povezani, ker se zaznavamo v srčiki lastne biti, v biti
moje bitnosti. Ne? Sam izhodišni koncept bomo mogli predrugačiti, ker na tem nas že predolgo, pardon, izrazu zezajo dobro, hudo. Ne? To je taka igra med dvema ognjema, ki je pravzaprav zelo otročja, mi bomo to prerasli. Ne? Ne bomo se pogovarjali, imam prav, ima narobe, ampak moje spoznanje, to ima zdaj dvo, v enem je eno in drugo, dobro in hudo. In tu je dobro in hudo in na podlagi tega bomo razbirali, kaj pa je za najvišje dobro. To pa pomeni, da je treba vključiti tudi koncept lahkotnosti, to pomeni ironije, da se ne bomo jemali preresno, ampak igrivo. Samo to je pot do tiste osvoboditve, to je pot na poti osvoboditve, v kateri smo, to je pot, ki izstopa iz koncepta dvoboja med dobrim in hudim, med Bogom in Satanom, to je pot igrivosti, radosti, sočutja, tiste, bi rekel, žlahtne prisotnosti, zaradi katere bomo tudi to, kar je težje, kar je, kot rečemo, zelo lažje prenesli, ker ne bo več samo v zlu, ampak bo v obnebju sočutja, bo v osebi, v obnebju tiste zaznavne bližine, ki nam bo pomagala živeti, ki nam bo pomagala vzeti v premislek, ki nam bo pomagala, da bomo skupaj rasli v vidih in spoznanjih in želim vam, da bi tudi v tem druženju, kateremu sem se na ta način pridružil, res doživeli eno dobro priložnost, ki naj vzbudi v vas zadovoljstvo in pa prijetnost. Vsem lepo zdravo.